Reci ne, ampak ne ljudem, drugim ljudem in sebi in odnosom in okoliščinam. Reci ne energiji, v kateri se ne počutiš dobro. In to je nekaj, do česar sem prišel zdaj le med svojo meditacijo in podelil z vami ta občutek, ker je to del mojega procesa. In, en del mene je ves čas potem med meditacijo, ko sem prišel do tega vpogleda, ki je zelo močen za mene, en del mene je začel razmišljati, da moram to podeliti z vami. In takoj sem nehal čutiti svojo energijo, kar je bistvo ne samo te meditacije, ampak celjenja in tega našega življenja, da čutiš energijo, svojo energijo, kako se pretaka. In sam sebe sem na en način blokiral. In obenem sem čutil velik strah pred tem, da me bo nekaj drugega nekaj vzel. In to je moj občutek, s katerim živim že vse življenje. In včasih sem se bal svojih staršev, da me ne bojo imeli radi, da me bo mami našeškala, pa ati, ker ne bom priden. In potem sem se trudil biti priden, potem sem skušal biti popoln in potem sem razvil to v neko notranjo disciplino, da sem sam sebe našeškal, kadar ni bilo vse v redu. In to čutim ta hip, ta trenutek, ko slišim v sosednji sobi, da se nekaj premika in da obstaja možnost, da bo nekdo prišel noter v sobo, medtem ko jaz tole snemam in mi bo pokvaril to, kar skušam narediti, kar verjamem, da je dobro, me je strah. A ne? No in bistvo, do česar sem danes prišel, je, da ni strah zares vsega mene, kakršen sem, ampak je strah, jo, kaj prije. No in to se je zdaj zgodilo, da je nekdo odstopil, ampak ni bil noben problem. In vedel sem, da ne bo, ker bom lahko prijazno odreagiral. In tudi sem. Bistvo tega, kar hočem povedati, je, da naš notranji otrok največkrat ni za cilj. To je lahko floskula, velikokrat ste že to slišali, ampak z tega trenutka in občutka, kjer sem zdaj, bom mogoče lahko to zadosti jasno povedal, da pomaga še komu drugemu. Tudi sam sebi moram to pogosto ponoviti, ker pozabim, ker me nekaj iz mene vrže ven. In David, moj prijatelj in učitelj, vedno reče, uporablja izraz, da nekaj potegne ven iz izkušnje tega notranjega otroka. Jaz to tako vidim, ta notranji otrok, se pravi, to je bil Borut, ki je bil majhen, star 3 leta, ko se mu je nekaj zgodilo, kar je bilo zelo neprijetno, boleče, nekega prizadel, tako ali drugače. Bil je zlorabljen, čustveno, besedno, fizično, kakorkoli, morali narediti nek ščit. Zaprl si je srce in to je naš varovalni mehanizem, ki je dober, zato ker če ga ne bi imeli, bi zboleli, umrli, zgodilo bi se mar, ker je precej hudega. Naša težava je, da potem pozabimo spet odpreti srce, včasih pogosto v naši družbi. Zakaj je tako, o tem ne bom zdaj. Ampak, ko se zavemo, zelo preprosto, ko zdaj v odraslem obdobju spet trpimo, nas karkoli prizadane, nas karkoli zmoti, kakršenkoli odpor, se pravi, karkoli negativnega, v bistvu je zelo enostavno, samo opazujemo se, karkoli negativnega začutimo, se mogoče lahko spomnimo. Hvala samo kazati na glavo, ampak ne, ne gre za um, gre za zavedanje in to se da razviti z meditacijo dihanja, mogoče še kako drugače. Tako da se začutimo, začutimo sebe, začutimo naravo, pogledamo okrog sebe, se za hip ustavimo, ne odreagiramo na normalen način, začutimo in se zavemo. Zavemo se, da trpi pravzaprav en delček nas. Samo en košček, en notranji otrok. Ena ujeta energija v nas. Kakorkoli to racionaliziramo, ni pomembno. Važno je, da se zavemo, da lahko si pomagamo s to predstavitvijo, da samega sebe zagledamo s kakšne fotografije, ko smo bili stari 3 leta.
štiri leta, kakšni smo bili luštkani in polni. In potem nam je nekdo nekaj naredil, ne hotel največkrat, sploh če so to starši, ki nas imajo res radi. In mi smo se zakrčili. No in zdaj lahko tega notranjega vroga spet začutimo. In se spomnimo, kako smo se takrat počutili mogoče. Samo začutimo tega otroka in začutimo, kako ga imamo radi. Začutimo, da ga lahko podpremo. Zdaj smo mi odrasli, lahko stopimo v svojo moč, če mislimo, da nismo. In to ni težko, lahko enostavno rečemo ne energiji, ki nam šepeta, da smo nemočni, da se moramo skriti, da se moramo narediti mehne, da moramo zbežati pred težkimi okoliščanima. In to je energija, ki je neosebna. Tukaj ne gre za to, da nam nekdo drug nekaj dela, kar največkrat verjamemo. In potem se kregamo z drugimi in vso pozornost usmerjamo na ta prepir, na karkoli negativnega in kamor gre naša pozornost, tja gre vsa naša energija in seveda potem smo izčrpani in imamo možnosti za celjenje, za ljubezen, imamo časa za ljubezen, da bi ubili naprej notranjega otroka in sebe vsega in potem svojega partnerja in svoje otroke in starše in jim odpustili pač ko enkrat vemo, kaj se pravzaprav dogaja, ko vemo in odpustimo sebi in si damo priznanje, da smo prišli do sem in začutimo hvaležnost in samo ljubezen, potem lahko vse odpustimo pač vsem in tudi sistemu in ni treba več se ukvarjati toliko s temi teorijami zarot, ker je to tudi fokusiranje na nekaj, kar ni ciljenje, mogoče, ne mogoče nasprotno. Ja. To je to za danes. Se vidimo še drugič. Lepo bodite, lep vikend. Čau.